In lep sončen pozdrav nazaj na kanalu. Danes bomo počeli nekaj malo drugačnega in sicer, kar je tale majster, se je zele napopal gor na... Kva? Je svetvol, mislim. Prosil me, če naredim tale video, sem rekel, lej, zakaj pa ne, ker zase ljudi to gotovo ne zna. In sicer to je, kako prenest mode iz modhuba, ne. Pa da vam pa delajo v farmingu. Nič, pičimo. Lelele, ofnamo krom, gremo mod skor 19. Evo, alo, vsi subscribite na pravega e-sportnika na YouTube. Evo, majster, ker sam shoutout naredil. No, ja, evo, zdaj smo tlele na modhubu. In god lahko vidimo te cveko pomodov. Jaz tlele že zelo dolg nisem bil. Ja, tako da je dost novih stvari. Najdeš po eno, kaj ti je všeč, a? Tlele gor lahko tudi poiščeš, tlele vidiš, ne vem, dron. Vidiš, dejansko to obstaja. To bi jaz smisel, a ja, to je zanimati. Jaz smisel tak zasnemati. Pa je tlele slikce pogledaš. Ok. I guess. Naložiš. Vidiš, se naloži. Pa je tlele lahko kategorijo izbereš, rečemo objekt, mape, paketi, majhni traktori, umestni traktori, veliki traktori, tovornaki. Ogromni traktori. Tudi to obstaja. V8 mašina, dizel. Ja, ne, a viš bencinar bo. Tako je. Ajde rečemo, gremo po... Lada Niva. Lada Niva. Čak. Ajde, gremo pod kosilnice. Pa se bere še eno kosilnico, ki ti všeč. Rečemo tole, to bom jaz naložil. Tlele ti vse podatke piše, bla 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 bla. Poj takole tole zgleda. Zgleda fajn, no. Se zapljuži zna. No, daš download. Fajn je, če imate WinRAR, drugač ga nanucate, ampak je pa fajn, no. Počakaj, da se naložiš, da se naloži, no. Kaj pa je to zaprete, ofnate raziskovalc, prenosi, date to na namizje, podgrete dokumenti, My Games, PS19, pod mod, pa tole date notri. Če vam bo napisal, da datoteka bla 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 že obstaja, da je tle noter, sam date na domesti na cilju in je to to. Poj, kaj jih date tlele noter, vam delajo vse normalno, kakor bi jih direkt v gameu naložil. Zdaj vam bom še pokazal, kako to mislim. Kar se torpedo da tiče, prosim ne v komentarje pisati, da naj vam dam link od torpedota, ker prvič, torpedo ni moj, drugič, je od Gorenca, tretjič, ni dokončan, pa četrtič, ka bo dokončan, ni sploh še rečen, da bo prišel ven, mogoče se ga bo dal kupit, če, no, nam nič sploh še govoril, zato ker itak, ni moja, ne, je od Gorenca, tako da je to čist njegova odločitev. Ja. Aj še kaj takega, da bom povedal. A ja, ja, bo tole, a ne, za vse druge strani, a ne, rečemo modhub pa take stvari, pač podobne strani, imate isto, sam kliknete download in je to to. Če kakšen mod hočete, samo napišete, preden me prašate, da vam link pošljem, napišete ime moda, ne vem, rečemo Valtra N142 FS19 in vam more ven vršt. Če vam ne, prijete k meni, vprašate, vam bom mogoče dal. Tako da ja, to bo to za ta video. Rukni, ne.
vidimo se, kad bo tole se nadal. Fine.